My style is the bomb, the dang, diggy, diggy. Cause rude boy no play with the bomb, the dang, diggy, diggy. Sem Urša Premik, živim in ustvarjam v Ljubljani. Stara sem 24 let in sem fotografinja. Moji fotografski začetki so se v bistvu začeli že zelo zgodaj v otroštvu. Že kot mala punčka sem skakala okoli s fotoaparatom in v bistvu fotkala vse, kar je bilo mogoče na družinskih zabavah in tako dalje. Tako da v bistvu sem že zelo zgodaj vedela, da bom fotografinja že v osnovni šoli. Potem je moja pot sledila še čez srednjo šolo, ki sem v bistvu obiskala medijsko šolo in potem še študij fotografije v Ljubljani. Tako da, evo, skozi sem vedela, da bom fotografinja. Moram reči, da imam v bistvu res super starše, ker so me vedno podpirali pri vsem, kar sem si nekako zamislila. Kot sem že rekla, sem zelo zgodaj že imela željo biti fotografinja in nisem odstopala od tega. Tako da so bili malo skeptični, kako bom se preživela s tem, a mislim, da je bilo najbolj pomembno, da sem jaz srečna in da lahko sledim svojim sanjam. V Sloveniji mislim, da se da živeti od fotografije. Res pa je, da če hočeš postati poklicni fotograf in nekako lepo zaslužiti od tega, da je odzadaj veliko odrekanja, prilagajanja in seveda potrpežljivosti, ker mislim, da tisti pravi uspeh je ta, ki ti ne pride samo čez noč, ampak ki ga lepo gradiš počas, pa je potem bolj trdeno. Tako da ja, se pa ziher da živeti od fotografije. Nikoli nisem imela nekih idolov, oziroma so mi všeč določeni fotografi, ampak mislim, da ne bi nikogar mogla izpostaviti. Vedno sem nekako navdih za svoje ustvarjanje črpala iz ljudi, iz opazovanja okolice, iz nekih osebnih, intimnih odnosov. Tako da nekako sem se vedno bolj na to osredotočila. Tež bi pa zdaj izpostavila nekoga, da bi mu skozi sledila in bi mi bil to idol. Od nekdaj so me v bistvu zanimali ljudje, vedno so me inspirirali s svojim karakterjem, svojo prezenco, s tem, kar mi nekdo lahko da. Čeprav nekako veliko slikam mode in vsega tega, mi je še najbolj pomemben v bistvu to, da kdo je ta človek, kako se mi lahko odpre, nekako tudi vedno stremim k temu, da z nekom razvijem osebni stik, da ga spoznam, da ne pridem samo na šutik in škloc in potem grem. Ampak se mi zdi, da če imam nekoga pred sabo, da lahko to izkoristim, da mi nekdo pokaže, kaj ima za povedati. Tako da ja, ljudje me zanimajo in za mene fotografija mi ni zanimiva brez človeka. Nikoli ne postavljam ljudi in jih, ok, zdaj pa ta poza in ta poza, ker se mi zdi to nesmiselno, ker potem je to, takoj nekoga omejiš s tem, kako ga postaviš, tako da probam jih čim več gnati oziroma da se gibajo in potem uloviti ta pravi moment. Oziroma zelo veliko delam na momentih, ne znam ljudi postavljati, tako da ja, to je nekako moj način dela. In potem tudi, ko je konec vsega tega, hočem, da je ta oseba zraven pri izboru, da je vse to, kar gre ven, nekako, da je to njim všeč. Nikoli ni bil moj namen, da nekoga degradiram oziroma da samo za voljo fotke, ker je meni to všeč, da dam to ven, ker nima smisla. Tako da ja, se mi zdi predvsem, da delam na zaupanju, ker če ti nekdo ne zaupa, ne moreš dobiti nič. Nikoli ne morem reči, da me nek človek privlači zaradi lepote, ampak me privlači predvsem zaradi karakterja in prezence, ki jo ima v sebi. Ampak če pa se že moram osredotočiti samo na zunanji videz, mi pa nikoli niso bile všeč neke klasične manekenke lepotičke, ampak so mi vedno bili všeč neki drugačni obrazi, ki imajo nekaj, kar pritegne. Mogoče od nekaj neestetskega, kar je za nekoga neestetsko, je za mene precej estetsko. Neki čisto drugi proporciji obraza, nekaj, kar dela ljudi posebne, ker se mi zdi, da ta lepota je itak čist precenjena, tako bi rekla.
Italijanski Vogue ima spletno platformo, na katero se lahko prijavijo čisto vsi fotografi in v bistvu deluje tako, da od ponedeljka do srede lahko vsak dan pošlješ 2 fotografije. Jaz sem se nekako odločila, ok, pa probimo poslati babi, ker je nekaj drugačnega, pa si misli, da je to neka druga lepota, ki jo pri Vogueu iščejo. Tako da sem v bistvu čisto neobremenjeno poslala babi in vse fotke so sprejeli, tako da mi je super že sami zaradi tega, ker dokazuje, da ne rabimo za modo, kar je Vogue modna revija, ne rabi samo te klasične lepote in vsega tega. Tako, ja. Svojo babico sem začela fotografirati ene 4 leta nazaj. Ideja je v bistvu prišla tako, da se mi zdi, da najtežje je fotografirati v svojem domačem okolju, zaradi tega, ker se ti zdi vse samoumevno, vse ti je poznano, nič te na novo ne inspirira in v bistvu sem rekla, ok, pa probimo. Bil je čisto kot neke vrste izziv, kako vstopiti malo iz svoje cone obdobja in nekaj narediti. Začelo se je čisto dokumentarno, sledila sem ji na vsakem koraku in ji težila, babi ni bila navdušena in je bila, ok, nekaj že zdaj. Ampak potem mi z babi imamo že vedno res lep odnos, super se razumemo, lahko rečem, da je poleg tega, da je moja babi, je še moja prijateljica, zelo dobra prijateljica. In se mi zdi, da nas je fotografija še bolj povezala. Tako da sem vesela, da na koncu tedna, po napornem tednu vseh komercialnih projektov, lahko grem domov in mi ni muka vzeti fotoaparat v roke in jo fotkati, oziroma mi je to mi je res neke vrste sprostitev, no. Kar je kar dobro, da te lahko to sprošča še po vsem tem. Isto ded je bil fotograf, doma smo imeli temnico, zelo veliko temnico, ampak ni nikoli babi tu zares fotkal, tako da sem mi šele jaz pol pokazala, kako se to zares dela. Delam v bistvu in na film, in na digital. Vse, kar delam nekako commercial, je logično digital, ker ni nekako toliko budžeta in časa, da bi se vse to razvijali. Ampak, če pa delam svoje projekte, jih pa res z veseljem delam na film, ker se mi zdi, da na ta način se lahko nekako umirim in res nekako poštudiram, kaj bom škljocnila. In pa tudi barve, ki jih na koncu dobiš ven, so pač izjemne, kar mislim, da je nemogoče dobiti na digital. Mislim, da kritike so super, da so, zaradi tega, ker to je edini način, da rasteš in da res, da morajo biti, zaradi tega, ker če ni kritik, pa če ti nekdo samo piha na dušo, to ni dobro, ne, ker vemo, da smo mladi, pa čeprav imamo nekako veliko znanja, še vse in vsak dan se učimo in vsak dan smo lahko boljši in če sprejmeš te kritike, oziroma konstruktivne kritike, ker ni vsaka kritika dobra, je to nekaj najboljšega, ker prav je, da pogledaš dela za nazaj in se zaveš, da ni dobro, ampak to, da se ti hkrati zaveš, da ni dobro, si v bistvu na pravi poti, ker veš, da si že nekaj izboljšal, oziroma tudi veš, kaj še vse lahko izboljšaš. Tako da ja, jaz mislim, da so kritike kar dobrodošle. No. Moj moto je, da delaš nekaj s srcem, oziroma da slediš temu, kar te naredi srečnega, ne glede na to, kar je, ker če boš sledil temu, bo slej ko prej bojo neki rezultati se pokazali, pa niso sploh pomembni, kaj so, samo da si srečen pri tem, kar delaš. No. To je moj največji moto. My style is the bomb, the dang, the dang, diggy, diggy.